Živjo, lepo zdrav, imate radi piškotke? Doma rad piškotke, vsi imamo radi piškotke, piškotki so dobri. Noter imaš lahko čokolado, vanilijo, bombone, tudi heroin, če je treba. No, danes bomo končali globalno lakoto z piškotki, danes bomo klikali in delali piškotke. Danes bom naredil milijarde piškotkov. A vi slište pralen stroj, to zih slište, shit. Si sam če musko čez vržem na ote slike, ali jaz moram snemat. To je pomembno, mi moramo zgodovino narediti. Cookie clicker bomo danes igrali. Kaj fora te igrce, da klikaš, vidiš in vsakeč, ko klikneš, dobiš piškotek pa achievemente, jebem ti. Kaj hočeš drugega v življenja? Kaj point vsake igrce, da gre čas v prazno? To je vse. In jaz dam lahko cajt v prazno? Pa jebote si glasen stroj. Ne vi, pomir se. Pa kva imam jaz ten Toyota Supra noter, jebem te, už nekaj vrtet. No, kdaj sem dovest? A bo to kmal že jih ta uprala? To me dekoncentrira. Pa to tudi. Ta igrca je dobra, imaš kar velikne. Lahko kole klikaš, lahko klikaš. Lahko tudi tako klikaš, lahko pa tako vulgator klikaš, vidiš? In vsakič, ko klikneš, dobiš en piškotek in s tem nahraniš enega reveža. Preprost, ga to igrca daruje z vsakim. Ne pa ne dela tega, zakaj grem jaz kar naprej v laž, to je noro. In zdaj imamo 130 piškotkov, dost za en teden, en dan zame. Ker sem debel. Kaj, achievemente, wake and bake, a ja? Zdaj lahko kupim za 15 piškotkov, lahko kursor kupim. Da sam klika, lej 0,1 piškotka dobimo na sekundo. Kakor da bi imel peka, ko bi imel samo en prst, sploh roke ne bi imel samo en... Kaj jaz govorim? Ne vem, vse si predstavljate, ne, težko bi bilo, ne bi velik piškotkov naredil, sem mislil. Vsak človek ima za eno stvar lastnost, ne, mogoče pač en ni za piškotke delat, ne, to se mora sprijazniti. Dej mi še par teh kursorjev, ja, klik, to je pa tako 0,5 na sekunde, o madona, to pa kar hiter klika. Dej, da ti malo pomoči. Pomagam. Dej, da še bom jaz mal trenir... Aja, čak, če moram nacentrirat. Lej, to je kakor uno, za paintball, a veš, kaj moraš ful hitar klikat, da prrrr dela, da prrrr. Pa tole moraš kar znat, če se hoče združat s punco. Ja, se te videe so namenjeno otrokom, jep. No, sedaj imamo že 242 piškotkov. O moj bog, no. Schwarzenegger bi kar rekel, put that cookie down. Zakaj bi to rekel, ne? To sploh ni konteksta videa, kaj jaz to govorim? V glavnem, dejmo babico kupit. Kruta igrca, lahko kar babice kupuješ, ne? Mi zaposlujemo babice, ki nimajo drugega za delat. Kva en piškotek na sekundo? To je pa velik bolj kot ta klik od miške. Babica dober kuha, pridna babica. Zato imaš babico, da dobiš piškotke pa na... Dnar. Na pi... Kako... Dnar, da ti da dnar. Ne vem, kaj sem zdaj hotel reči. V glavnem, dajmo še eno babico najest, tako je. Tukaj je suženstvo dovoljen, zato je ta igrca dobra. Ali kaj lahko gumb nadgradimo, dvakrat bolj je učinkovit. Wow, kako je močen gumb. Tek se sploh ne splača kupovati, jom sam babice kupoval pa najel. Najel? Za sužno sem iz... Uuu, mater, lej kuk lahko klikam, čak, lej to, lej ta dnarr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 
babico. Tri babice že delajo za me, lej tam le gor, kaj stojijo. Starost 102 leti stara, Vera. Vera, ja? Agnes 88, Bani je pa... Bani, ja? A je tvoj očka malo preveč playboya gledal, ali je pa bil Hugh Hefner. Aki, sam to bom, jaz bom imel kmo krč v prsto, tokle kli... Ulej, laser, Tukle klikanja, to ni dobro, lej, se red hujšam sam, pa ne takole, ne, to ni dobro, tudi zadržal, pa to. Dejmo malo golfet, jaz imam gledaj le en program. Jaz mu rečem Free Mouse Autoclicker 3.87, ne. In sam začnemo, lej zdaj to. Harap hum, printamo! Bombone, piškotke. To je pa malo hitrej, lej, brez da uporabljam roke, pa to je noro, mi sam klikamo. Jaz grem lahko na dopust in moja pekarija bo največja na tem svetu. Pekarija ni glih beseda, a je. Zdaj moramo tole nadgraditi, da še dvakrat bolj pritisnemo gumb. Štir piškotke na pritisk, ha? Daj mi en dan in nahranim celo Afriko. Zakaj vedno Afriko zberem? Kaj da so sam tam lačni ljudje? Se so povsod, mater. Jebem to, što pa je zvok. Zvok denarja. Pa lahko kupam farmo. Mi lahko gojimo piškotke. Iz semen od piškotkov. Vidiš, to nam še manjka, v prihodnosti moramo imeti seme za gojiti pico, piškotke, pa ligne.
Ne vem. Hardcore baking, boda farm. Kva so ti achievementi? To ni nad zanimivega. A ja vidim farme, da delajo. A ja, lušno. Daj mi še malo teh kursorjev, ker fajn zgleda, ko klikajo. Lej, ko dela blung blung, ful zanimiv zgleda. Dajmo še malo gulfati. Ha, jem to igrico v enem dnevu obrnu. Moram priti do milijardo piškotkov danes. Moramo nahraniti celo svet. Slovenski svet. Pa je to, babica je dvakrat bolj učinkovita, lej nov valerma. Mater bo valera, valerera. Ali je, jaz moram službo najdeti, jaz vedno slabš govorim. Obstaja še kakšna firma, kakor una džungla, je kaj bolj tazga realanga, kakor džungla. Jaz bi dnar od ene firme, jaz bi sam kje pršel, pusnel pa nič delu, a veste, to je moj sansko stvar, nič delat. Jep, len sem, sam dnar bi rad služil. Imamo 4000 piškotk, ule, kaj hiter printa moži mater, ki gojimo piškotke, razdiram dobre dilerje za piškotke. Še malo pa bom uvažil piškote v Kolumbijo. Zdaj bomo mi spremenili. Ne vem kam spremenil, ne vem kam sem hodil s tem. Dej še več babic. Kje pa sestavine dobimo za te piškote? Kaj pa moka? To pa ja košta neki denarja. Maslo, čokolada, pa te ostale sestavine, ki jih daš noter. Sej, če grem zdaj le spati, jih lahko dobimo 56 na sekundo piškote. To pa ni to švah, dejmo še eno farmo. Bolj bi bilo zadovoljno, če bi bilo dnar, ne? Jaz imam raj dnar, kukaj piškote v bistvu, ki z dnarjem lahko pico kupeš. Skapuš prelepih 20000 piškotkov. Zdaj smo kot tipičen Lidl, ne vem. Oni imajo zaloge, kva lahko kupimo manj? Rudnik. Je normalno, če imam, ali lahko babice not v rudnik, kar kup rudnik. Čak, rudnik mi jih da 50 na sekundo. Jajc, jaz bom raj farme kupil, se bolj splača zdajle. Pa babice, babice moramo vedno kupovati. Kva je ta piškotek bil? Frenzy. Sedemkratno za eno minuto, daj krat sedem, zdaj proizvajamo piškotov, nagrado smo dobili. Sedemkratna proizvodnja piškotov, to je kaj YouTube decembra, kaj toliko več narja, kakor ostale mesece. Ni glih sedemkrat, definitivno, niti krat dva ni, ampak je lušno bolj. Zdaj bom decembra bom 100 video objavil, kaj največ narja. Tako je, YouTuberi samo za denar delamo, zato imam jaz toliko sponzorjev. Dobar, dosti teh zlatih piškotkov, kva lahko je? Valer, no valer, kva? Iz jekla var ali pa pinki, valer? Valer, jaz večkrat, ko govorim, manj govorim. Cookies per second je CPS, to je pa KMH, ampak je daj bolj, da so cookies per second. Jaz bi raj pizzas per second, PPS, pips. Ti sam nadgrad. Na en klik dobim 10,6 piškotov, lega no. Dva klika pa imamo cel pok piškotov, pa to je noro, zdaj že škatle prodajamo. Mislim, to so že palete piškotov skoraj. Koliko je na eni paleti piškotov? Po mojih je 50 tisa. Odvisam kakšni piškoti, jaz sem včer tak piškot jedel spomenut. Dobar je bil, velik čokolade, večji kaj jaz. Še babice, daj mi vojsko babic, imamo jih že 30. 106 let, Doris, pejt. Doris, jaz ti plat, dam ti 5000 piškotov, če reš v pokoj, no už mi vala na delu umrla. A se, ne taj še kar 102 leta, a to se ne starajo. Če se ne je dober, kva Herald, kva je to? Vede, pravnik. Pravnik. Jaz sem to igrico tako v času šole igral, brez golfanja, tako da vem, koliko je težko delati v te igrici, tako da z golfanjem je bolj bolj zabaven, ampak v enem dnevu te v bistvu dolgcaj trata, ne, to je problem golfanja, tako da. Vsaj dobar video je, ne, pa dobar, da je toliko več igric, da gre sam čez njih, ali nekaj. Spomnim, kva sem hotel s tem povedati, to je fora celega videa, spomnim, kva se dogaja. Ampak delamo piškotke. Ejte, babice, hočem piškotke, dejmo zasužanti vse babice, babice je velik. Pa ponavad nimajo možev, ki so že preum Moral, ker moški to kar prej crkavajo, 20 let, kakor moje babice, pizda. Jaj, kar zanimiv tole, le, ne? Jaj, kar fino, fajn. 120000 magičnih piškotkov, zdaj lahko kupam zlat gumb, zlato roko lahko kupam. Kaj miška dobi nulac, pa koga brigajo podrobnosti, več, vazem da je več, več. 23 piškotkov na klik, hohohohoho, diabetes na delu. Ja ne, zdaj jim pa lahko posodo brisat, ne vem, itak imam cajt, to bo zdaj malo trajalo, ne. Ni vse takoj. Milijon piškotov imamo. To je pa že skor za celo Slovenijo, piškotka na dan, pa diabetes pride na plan. Tudi vam lahko to uspe, če zasužnete 35 babic. Pocen delovna sila. Jo, pa itak ne boš imel že dolg cajta, tako da se kar reciklira, veš. Kruto. Klikatlon. A ja, maraton v klikanju, Cookie Monster, Speed Baking, mater, sem dober. Veš, kuganje, kva eno tovarno, ma dej mi eno tovarno, ma dej mi še eno tovarno, treba malo industrije noter, malo kovine dat noter.
Ti sam na kup 10 rudnikov, pa še malo farem, koliko imam denarja? U mater, to je kar drago. Babice so dvakrat bolj učinkovite. Ja materno, še na stara leta jih bomo takole garbali ali koga. Se lahko na počas delajo, ko so tako stari. Dejmo še več babic kupat, hočeš že babice. A to imajo kar vile, a kva? Od kdaj rabeš vile, kaj delaš piško... A svojo moko delajo, ali kva? A ni, to je pšenica, kva je to? Hočem še eno babico, hočem jih 50 babic, me, daj mi 50 babic. Hvala lepa, 50 babic. Sloppy kisses. To pa tako, ja, lepo to sličat, kaj kupaš velik babic. Sloppy kisses, odlično. Daj mi še 50 teh kursarjev, to kdaj tak ta lepa cifra, jaz hočem lepe cifre, da lepo zgleda. Dobar nam gre, sam to še kar ni milijarda, milijon smo pršel, zdaj moramo še krat 1000. Kdo hočem? Daj mi vse piškotke. Enač... Ej. Vi to slišal, to pa... Kako da povej, kako ta kurja sploh skače, no? Tale, pralen stroj, ali kva je, za co te prd? Ja, pralen, ja, ka pere. Kva to tukaj skače, majste, nisem dal težko not, kva je to, no? Nehi, da no še enkrat. Te prav bojiš, prav nadzirat ga možda, no, kje v trgu tam. Ja, nač ne, posoda sem pobrisal, zdaj grem pa lahko nazaj noter dat, ne, še malo, da malo uperem umazano posodo. Zdaj imam cajt, kva, v teh 7 minutah sem dobil milijon, zdaj bom mogoče 10 milijonov nazaj pršil. Sem to v zadnje res gleda, kot da en hudičev drek tamle, kva je to? Delicious Monster Bakery. A, moj ime, Vuga Pekarna, tako. Saj to, Vuga Pekarna z bakery. Ne, ta z bakery mi ni všeč. Bak dober, imamo Vuga Pekarna. Vuga Pekarna. Farme so bolj učinkovite, pa dober, pa naj devajo. Ne, če hočejo bolj bi delovat, pa naj devajo. Skor 70 piškotkov na klik. Še malo bom brez nog ustal zaradi diabetisa. Madra se kres plača, klele klikat, pa posodo iti brisat, pomivat. Notar dat. 4,6 milijonov piškotkov. Kar malo bolj, kar gremo, rastemo, de... Opala, mikrofon, ej, sedi. Je malo za šponjam, majster grihodu bo begen. Kva lahko kupa? Mega Drill, Mainz, ja, tako, Plain Cookie, Cookie Production, milijon, dober je, milijon tri... Ne, to je pa že preveč. To se pa že ne splača, ne, zdaj moramo malo denarja zapraviti. Banko lahko kupam. Kva? Piškote dobimo z interes, kakšen interes? Mislim, da moram jaz dati piškote, no, da dobim več narja. Ja, pa ne, no. No, imamo svojo piškotjo farmo, banko, bemtaš. Ne, težko uno reči, kaj imaš v glavu, to se strinjam. Kaj pa, če se gnijajo te piškotki, koliko časa mi to lahko hranimo, to ful ne zgleda dobra naložba. Okej, dajmo več tu varm. Banko imamo eno za enkrat, če so drage. A ja, se to je tudi drago, glik sem sam. 10 nimam tu varen, lej, pa sem že vas nar zagonil, matra. To pa je drag špasko, matra. Piškotarija, to je pa težko je do milijarde pridat, kar traja, ne? Zdaj že skor pol ure že to delam, da sem do 5 milijonov piškotov pršil. A, prelepih 142 piškotkov na en klik. Dobar je, dobar je. A ja, se jih že tako delam 10 000 na sekundo. Dobra proizvodna, se kar splača med bankomater. 10 jurjev na sekundo, to je pa več kakor Nesquik. A oni piškote prodajajo. Več kakor Oreo. Zihni več kakor Oreo. Ja, in klikamo naprej. Ale, babico lahko podvojim. Kva so to direk... Miners Grandmas. Čak, babice grejo v rudnika, kva? A ja, pa res, leke so rudnik, babice se spremi... Wow, hudo. Jej, steroide smo dal babicam, oni so močnejše, sedaj lahko več kopljajo. Kralji in kralji... Pa če sem glih bral novice. Hočem imeti milijon babic, ki delajo za mene. In žepnino mi dajo babice, okej? Bližamo se magičnih 10 milijonov piškotkov. Mogoče moramo še otroke počas zaslužen, da bomo prišli do ne magične milijarde. Tako ka Kitajci devajo, ne pa še zih kje drgeh, ka ne da, jah treba. Olej, zlat pi, ne zginu jaz, da je bil on ta dober piškota, ka da vali gnarja. Nimam jaz sreče. Ho, velika cifra. Lej, to je bolj kukor, da zmagaš v Fortniteu igro, bolj se počutiš. Okej, kaj da kupam? Prva stvar, dajmo eno banko kupat. Dajmo še eno banko kupat, enkol ne moraš imeti dost bank. A, 3 banke proizvede 4 000 piškotkov. Neki malo, no. Tale jašek je grdover, ja, daj mi malo več jaška, pa tele farme, ker daj malo počas, ker treba te ta revne malo nadgradi. Daj mi 60 babic, vila mi na plano in krampom v rukih. Pa z valarjem, ne, pa treba malo valarjat, pa še to nadgrad. In je šel v znar, mater pa kuko.
Kako mi jaz do milijarde pršu, če dvakrat klikneš, pa ni več denarja? Jaz sem mislil, da malo hitrej do te milijarde pršu, ne, ampak moram, zdaj rekel sem tako, da moram do tega prideti. Sej kul, imamo sam 240 piškotkov na klik, knec, sam gasa. Tok prijem do milijarde, bo moj stanovanje čist pospravljen, zdaj sem dal posodo ven in noter, zdaj caj, da perilo obesem. A vidite, je že jih to uprala, ne? 20 milijonov piškotkov, kar čas, da se spremenimo v diabetes. Diabetes? To se tako ne piše, ja. Diabetes bakery, ker zdaj sam še diabetes proizvedemo. Ja, ja, dej še 5 milijonov za sladki piškotek. Če imam več mleka, od kje mi pa mlek, dej mi to. Kje je mlek? Kva sem zdaj dobil? Kje je mlek? Ja, to je mlek. Ma ne vem, koga delam. Glih, ker sem zapravil 20 milijonov piškotkov, pa spomnim, če sem kaj močnej. Dej mi uno milijardo piškotkov, da umir. No, dej mo, prosim, no. Veš, da je sonce gre že dol, niti ne, ura ena. Klik Olympics, tako je, zlata medalja v klikanju. Sam golfat moraš. Nadgradi vse, hočem vas denar. Piškotke, ne denar. Cukr je bolj odvisen kukr kokain, okej? Okay? Tako da mi moramo narediti svoj tempel. Tempel imam, jaz imam svoj tempel, antični tempel. Ali niso imeli to unija stekija, kva so bili? Ja, možno. Svoj tempel, kog denarja mi da to? A kaj piše, kje je to denar? 8000 piškotkov na sekundo. Za tempel si slab, še banka da več, mater. Znaš, kako imajo pri krščanih, kristijani, jo, se ne vem. Kukr so nebesa, ne, imamo mi klele. Diabetes smrt, to je za naš nebesa. Če umreš v diabetisa, poveš, da si bil ta prav član piškotovske vere. Dete, grem jaz denar služat, pa tih bot. Sam milijardo rabam, se mi že počas mešal teh piškotov, kle, ta en piškota, ki ga vidim že 100 let ga. Dame in gospodje, imamo 100 milijonov piškotkov. 100, to je pa za zaprav, tkaj bomo kaj kupili. Milijon, ja, dej. Nam sam še 30, pa dej še en tempel kup, pa še eno banko, pa smo na nuli z narjem, superca, en korak bližje milijardi. Ja, dej grem jaz na popodansko spanje, ne 20 minut pa bo, ne mogoče, ma ja, da sem malo koristen ga v tej igri. Ha, 200? 200 milijončkov, se pa splačal 20 minut, ki malo počivat, ne? V dveh sekundah bom spet vse zapravil, okej, okay, dejmo par tovaren. Par jaškov, par farm, a to se sploh splača kupovat, ne vem. Še par templov, treba malt prot kukijom, prot piškotkom, treba za piškotke malt. Genetsko modificiran piškotek. Ja, itak, ti sam dej, sam na fili, aldi, z vsem kar imamo, sam na fili domo ja bolj. 3400 piškotkov na klik, to bas že dolg nisem videl tok velike cifre. Ej, piškotek, yes, bonus! Model, jaz sem pol ure zagavno zato, ker bom zdaj dobil v 10 sekundah. Model! Milijarda, daj mi... bilijon, milijarda, isto je, prišli smo do tega, kar sem hotel. Yes! Kanač! Sam en zlat piškotak smo mogli prodati. Prodat klikant. To čas sem dosegal s pomočjo sužnov in babic, seveda. Hvala babice za vse te sužnje. Kva lahko kupam? Čarovnikov stolp, dej mi enega čarovnik. To zgleda kot ena goba čudna. No, nijam več milijarde, imel sem, ampak ka maš nar, ga moš takoj zagon. To je naš moto, kup nadgradnje, zagon nar. Uspelo nam je v današnji epizodi to, ker sem rekel, da bom naredil milijarda piškotkov, smo imeli, zdaj dobivam 360 tisoč piškotkov na sekundo. Svet je rešen, usvobodil sem svet, vsi smo siti in obeden ni lačen. Ekonomija raste. Hvala lepa ste gledali ta video, upam, da smo se danes ogroma naučili. Prosim, pritisnite like, naročite se, če še niste, zelo pomemben. Nikvuga.com, najboljši merch, ali pa kar join na kanalu, mogoče bom live streamil, pa kar me člane pejte. Sam dejte mi denar, prosim, jaz ga rabim, da lahko piškotke kupim. Fajn bote. Aj čau, se vidimo drugič.